Skratka, ne vem, kaj si želim, ugotovim, kaj si želim. Pri tem mi ponovadi lahko pomagajo drugi oziroma moji občutki do drugih. Te občutki so lahko ali jeza, zavist, lahko je pa to, da nam je nekdo pretirano všeč oziroma občudovanje nekoga. V vsakem primeru smo na nek način negativno nastrojeni ali do drugih ali pa do sebe. Takrat, ko smo do sebe negativno nastrojeni, se jaz postavim v podrejen položaj oziroma vloge žrtve, kot da je ta oseba v bistvu boljša od mene, zato jo pretirano občudujem. Takrat, ko smo v negativno nastrojeni do drugih, takrat pa imamo te negativne občutke, jih ne maramo oziroma pa to ni nujno, da pokažemo, ampak samo tako čutimo do njih. Zdaj, če dam nek primer, recimo na Facebooku, ne vem, nekdo ima ful prostega časa in to skozi kaže. Mi ob tem čutimo neprijetne občutke, ker mislimo, da tega ne moremo imeti in potem si naš um zmišljuje stvari, zakaj so v bistvu oni slabi, zaradi tega, da si mi lažje upravičimo, da je v redu, če tega nimamo. Torej, si rečemo, aha, ok, zihar nima nič denarja, zihar, ne vem, nima prijateljev ali karkoli, zaradi tega, da lahko rečemo, ok, cool, v bistvu jaz nočem tega, kar ima on, nočem veliko prostega časa, ker to mi ne prinese nič dobrega. Tukaj v zadnji je veliko prepričan, zakaj mi te spremembe ne moremo narediti, ampak tega zdaj ne bom opisovala. V tistem primeru, ko pa smo negativno nastrojeni do sebe, pa v tej osebi se kar nekako poistovetimo s to osebo in mi smo ta oseba. In ponavadi, ko smo kjerkoli, govorimo o tej osebi in jo ful hvalimo pa tako naprej. S tem hvaljenjem ni nič sicer narobe, ker če nekako imamo pozitiven odnos do ljudi oziroma znamo pohvaliti sebe in druge, je čisto v redu. Ampak v tem primeru izključno govorimo o tem, ko mi oseb ne mislimo tako in uporabimo drugo osebo zaradi tega, da pa vse imamo ta občutek, da smo ponosni na nekoga in s tem, ko smo ponosni na to drugo osebo, smo ponosni nase in jo vzamemo kot za svojo. Torej, na kratko, kaj mi torej, kako mi lahko drugi pomagajo, da vem, kaj hočem, tako da samo opazujem svoje občutke, ki jih imam do drugih, čemu zavidam oziroma komu zavidam, kaj me jezi, ali pa kdo mi je res ful všeč oziroma so mi njegove lastnosti ful všeč. To je tisto, kar si mi želimo. Kako pride do tega, pa o prepričanjih bom govorila kdaj drugič.